Profesor Jožef Smej, škof, znanstvenik, poliglot, pesnik, pisatelj, prevajalec, cerkveni zgodovinar, osebnost leta 2003 v Pomorju in tako naprej, se je rodil 15. februarja leta 1922 v Bogojini. Bogoslovje je študiral v Somboru. Služboval je najprej v Dokležovju, Dobrovniku in Turnišču, nato 21 let v Murski Soboti, od leta 1969 pa je v Mariboru. Papež Janez Pavel II. Ga je 15. aprila leta 1983 izbral za mariborskega pomožnega oziroma naslovnega škofa.